Inženirska zbornica Slovenije letos praznuje 25 let. V ta namen je organizirala strateški forum z visokimi predstavniki stroke, gospodarstva in javnega življenja. Foruma v digitalni obliki se je udeležilo več kot 1200 pooblaščenih inženirjev. Ob tej priložnosti je inženirje pozdravil tudi predsednik republike Borut Pahor, ki je poudaril vlogo in pomen inženirske stroke za varnost, kakovost bivanja in tehnološki napredek. Kot predsednik republike posebej pozdravljam in podpiram vašo odločitev, da strateški forum ob jubileju zbornice namenite varni, zeleni gradnji in digitalni preobrazbi. To izkazuje vaše zavedanje sedanjih izzivov in osredotočenost na iskanje rešitev za prihodnost. Primarna naloga Inženirske zbornice Slovenije je zagotavljanje strokovnosti članov zbornice in s tem posledično varovanje javnega interesa na področju graditve objektov. Da bi se naloga dosegla, so bila zbornici podeljena javna pooblastila, ki obsegajo izvajanje strokovnih izpitov, vodenje imenika pooblaščenih inženirjev in vodij del, disciplinskih postopkov, izvajanje strokovnega nadzora nad delom pooblaščenih inženirjev in nadzora nad stalnim poklicnim usposabljanjem pooblaščenih inženirjev. Mednarodni predznak foruma je potrdila vodja predstavništva Evropske komisije v Sloveniji, dr. Jerneja Juk-Jerše. Vidim, da ste že do sedaj zelo uspešno skrbeli za razvoj in napredek in sem prepričana, da boste tako tudi v prihodnosti. Vidim namreč vašo kar veliko vlogo, če ne še večjo, v času, ki prihaja. Predvsem upam, da boste velik navdih, predvsem za mlajše generacije, da boste spodbujali njihov talent in ustvarjalnost. To je zelo namreč pomembno tudi v luči Evropskega leta mladih, ki prihaja naslednje leto. Mednarodno aktivnost zbornice je potrdil tudi Rudolf Kolbe, predsednik Avstrijske zbornice arhitektov in inženirjev ter član ekonomsko-socialnega sveta. The cooperation between our chambers was deepened in the following years in which we worked closely together to bring forward the interests of chartered engineers in Europe and to raise the political awareness to the crucial role of European chartered engineers for the safety and quality of life of the European society. Osrednji del strateškega foruma so bile razprave o zelenem prehodu, digitalni preobrazbi ter varnosti in zdravju. Visoki predstavniki vlade, energetskih družb in stroke so izmenjali mnenja o viziji, usmeritvah in razvojnih ciljih za prihodnje obdobje. Ali je vlada naredila dovolj za varovanje in zaščito okolja? Kam z odpadki? Kako verjetno je, da ob nespremenjeni porabi energije vire energije nadomestimo z obnovljivimi viri? Kako pripravljene so stanovanjske soseske za množično polnjenje električnih vozil? In danes, ko se pogovarjamo, je še vedno dosti vprašanj, ali ta elektrifikacija prometa se bo zgodila, ali se ne bo zgodila, ali je to prava smer, ali ni prava smer. Po mojem mnenju to ni vprašanje. Mi v tem prehodu smo in ta prehod se bo zgodil. To je odličen izziv in vprašanje. Estonci so bili pred 30 leti ena najrevnejših držav na svetu. Telefonsko povezavo je imela slaba polovica gospodinstev, edini stik z zunanjim svetom je bil pa mobilni telefon Nokia skrit na vrtu njihovega zunanjega ministra. To, kar nam manjka, je to, kar so imeli Estonci že v začetku 90-ih. Ambicija, da postanemo najboljši. Inženirska zbornica Slovenije podpira nadaljnji razvoj digitalizacije, zlasti pri malih in srednje velikih projektivnih in gradbenih podjetjih, ter vlaga napore v izobraževanja ter podporo pri odločanju za digitalno pot. Slovenijo in še posebej Hrvaško so nedavno prizadeli potresi, ki so za seboj pustili še danes vidne posledice, zlasti v Zagrebu in Petrinji. Kakšni so vladni načrti, vključno s financiranjem na področju potresne varnosti, smo povprašali vodjo sektorja za sistem prostora in graditve na Ministrstvu za okolje in prostor Saša Galonjo. Med agilnejšimi občinami na področju gradnje in prenove je tudi mestna občina Maribor, od koder se bo pridružil podžupan dr. Samo Peter Medved. Izjemen pomen inženirskih rešitev se trenutno kaže tudi v prezračevanju javnih stavb v času epidemije ter varčnost osvetljave. Definitivno smo začeli Maribor spreminjati na tem, da smo začeli spreminjati javni prostor in javne objekte. To se pravi od športnih objektov
do kulturnih objektov, do trgov, cest, bom rekel, brvi, se pravi javnih prostorov. Mi smo se res tukaj zelo aktivno spustili. Na srečo so bili nekateri projekti tudi že tako dobro v preteklosti pripravljeni, ki niso šli v realizacijo. Potem tukaj je še Republiški stanovanjski sklad, ki tudi v Mariboru gradi veliko in tudi zelo veliko je gradnje za trg. Predsednik IZS, magister Črtomir Remec, je ob zaključku strateškega foruma, ki je z mednarodno udeležbo potekalo na predstavništvu Evropske komisije v Sloveniji, izrazil visoko stopnjo zaupanja v razvojno naravnanost Slovenije, prebojne ideje na vseh področjih delovanja inženirjev, široko vključenost članov zbornice v vse večje infrastrukturne, energetske in stanovanjske projekte, še posebej pa je pozdravil povezovanje ter zanimanje mladih za poklic inženirja. Da smo inženirji na neki prelomnici, ko nas čaka neka preobrazba predvsem v smislu digitalizacije. Digitalizacija je nekaj, kar je neobhodno potrebno in s čemer se mora vsako podjetje in vsak inženir dejansko soočiti. Želja inženirske zbornice je, da bi pri tem seveda vam bila v veliko pomoč. Namreč zavedamo se, da predvsem manjša in srednje velika projektivna podjetja in pa gradbena bodo imela pri tem veliko težavo, ker je predvsem to drago, zahteva čas in pa seveda tudi kadrovske resurse. In mi bomo seveda naredili vse, kar je v naši moči z izobraževanjem, za tudi mogoče ponudbo bolj ugodno raznih softverskih in pa hardverskih rešitev, tako da zbornica vam bo na tej poti stala ob strani in mislim, da je to ključno sporočilo tega strateškega foruma. Celotni forum si lahko ogledate z obiskom spletne strani www.izs25.si.